Hej folk, preden začnemo je tukaj sponsor tega videa World of Warships. Mislim, kdo še ne pozna World of Warships na tej točki? Je carska igra, kjer imaš zgodovinske ladje, čudovite morske mape in nasilje. Kot potapljanje ladjic, samo dejansko zabavno. Lahko igraš sam ali pa s prijatelji v ekipah in na voljo je več kot 400 bojnih ladij. Če se pa registrirate preko linka v mojem opisu, dobite zraven še poseben začetni paket v vrednosti 25 evrov, ki vsebuje 200 dublonov, 2 hude ladje, 20 Restless Fire kamuflaž, 2,5 milijona kredicov in 7 dni premium računa. Veljavno samo za tiste, ki se registrirate prvič. Tako da gremo si jo hitro pobrati, ker je res ful carska igra in s tem direktno podprete mene in moj kanal. Vse veste, poršeji stanejo. No, zdaj pa video. Danes sem rekel, da bi rad naredil nekaj malo drugačnega in sicer bi vam rad pokazal, kako je bilo, ko smo šli primerjati avte s Kajo Solo. Ja, vem, kaj si mislite. Zakaj? Zato, ker odkar sem objavil video s Porschejem za 1. april, mi folk ves čas piše o temu. Smo že na tej točki, da dam vprašanje na Instagram, kako naj poimenujem psa in pol odgovorov je: kako kaj Porsche? In drugi razlog je bil, da me je Kaja praktično izzvala, ker je rekla, da je njen Z4 najboljši avto na svetu. Z4 je boljša od vseh drugih avtov, hvala. Tako da sem rekel, ok, pa da vidimo. In smo se šli z obemi peljati en krog. Prvi je bil na vrsti njen BMW Z4, z ugibam, da 2.0 motorjem, ki mu proizvaja spodobnih 150 konjev. No, kar poglejmo si, kako se je bilo voziti z njim. Kaj je pravi, da to je najboljši avto na svetu? To je najboljši avto. Boš povedala, prosim, ker je moj. Aj. In ker nima strehe, please. Okej, vožnja brez strehe dejansko mi je dokaj nova stvar, nisem imel še dosti takih izkušenj, tako da vidimo, ajde. No, če... Da vidimo, če je vredno. Naj, izvoli, to je first aid. To bo odneslo na prvo vinko, ne? Niti ne, no. Ne? Ok. Ok, ok. Neki pospeško je, neki ja, pospeško ja, je, glede na to, kak je, mislim, se ni neki ful, lej. Glavn atribut tega avta je, da nima strehe, pa da nima zadnjih zicov, da si. Ja, je to vredo, to vredo. Mašina je, kakršna je. Kakšna je, dejansko veš, ali? Ne. Ok. Ok, ovinki, da vidimo. Ven ne gremo, ok, ne. To je dober znak. Ne, še. Moj bog, kakšna bo moja frizura po tej vožnji, to bo vkup. To imaš tako dolge lase, da... A veš, ful je fajn dvigniti roke v luft. Ja, da vidimo. Ok, ok. Leto. Lej, živimo v času, ko si je treba razkužiti roke, ok? Tako da imaš... Moja edina stvar, zaradi katere se važim s tem avtom, je pač to. That's all. Pač. Nič rečem, ta manjko strehe je zabaven, je prijeten. Všeč mi je, ko se poigrava z mojimi lasmi, desno. Ok. Vožnja je kar športna, vidim tudi. Ja. Mislim, moj fotor drugače je bil dirkač včasih. A res, ok. Ja. Bolje v krvi to, ok? Je, malo, ja. Ok, ok. Pol te ne bo strah, če malo stisne. Ne. Dobro, absolutno je. Se bi ga ti ga dala zaprobati sam. Se ne upaš, okaj? Vozniku Porscheja se ne upaš, da zaprobati BMW. Ja, se jih zato, ker bi ga skurcil totalno. O, moj bog, jaz pa nisem tak. Daj si nje še koga skurcil, okaj, lepo prosim. Fajn. Lepo, lepo. Ja. Lep avtek, lepo se vozi, čisto v redu. Nima nobenih večjih negativnih pripomb, razen na to, da ni Porsche. Mislim, veš, da se nisem šel v življaju pelala v Porscheja. Vem. Ja. Kako veš ti to? Ugibam. Se mi vidi, ja. Zdaj, taka BMW punca, veš. Kam grem? Okay. Pa se poslavljamo od BMW, ker bom jaz zdaj ukradla Porsche. Gremo v bistveno boljši avto, zakrat marš! Se vidimo. Na to pa je sledil še drug avto, in sicer Porsche 911 Turbo, ki s svojim 3,6-litrskim motorjem in dvojnimi turbinami proizvaja poskočnih 500 konjskih moči. In za folk, ki si mi vedno joče v komentarjih, ko to rečem, ja, 500 konjev. Vem, da običajen 996 Turbo jih ima okoli 420, ampak ta ima X50 performančni paket in še par drugih manjših predelav. Ok, boste zdaj lahko mirno spali? No pa da vidimo, kakšna je bila vožnja še s tem lepoticem. Listen, go crazy, sam ne too crazy, jaz bi rada še živela. Čeprav... Dobro, samo malo crazy.
Mislim, se nimam razloga za živeti, tako da kar počas, kar počas. Ne bo drugo varno te gor klanec? Ok. Nič takega v resnici. Avto ka avto? Ne, avto ka avto. Ja, u, klimo možgano, čaki. Par konju popere, veš. Ok. Ajde, Audi, bejš. Fraj. Čau. Po moje se večkrat tole voziš, no? Ne, ne. Zakaj tako misliš? Ne vem, tako se mi je zdelo. Ma ne, dej. Enkrat vsak toliko ga sprehodim, kje okoli. Yeah. Sam slučajno smo še danes tukaj, ki so najlepši vinki. Pa je. No, zdaj gremo pa po cesti, kjer si jaz nisem upala iti. Ja, ja. Malo bolj gozna potnica. Malo dino mokra, tako da ne bom pretiraval. Ja, ja, se kar priznaje, da si ne upaš. Nobody calls me chicken. Raj še gre ven iz ceste, kot priznam, da si ne upam. Nisem se še vozila tu. Ne? Ne. Leto, odkrivam Slovenijo z Marketom. Ja! Novi vlogi. Komentirajte dol spodaj, kot se vam ta ideja. Lajkajte, napišite v komentarju, če bi gledali Odkrivam Slovenijo s Kajo in z Marketom. Jaj! Mislim, se iskreno, ful še marski nisem bila v Sloveniji. Res? Ja, ne vem, mi smo ful v tujino hodili skozi. A, tako, fancy, fancy. Mi smo skozi hodili, ja, sploh v Sloveniji. Po Dubaji. Ja, ne, tok da očni smo šli, no. Korčula pa majke mi vsako leto. Mislim, a veš, pri teh avtih je itak važno, da dobro zgleda, mislim, ker si kupiš avto, da dobro zgleda, nima veze, kak je motor. Zaradi tega, ko priješ ti v mesto, ponovadi si ga kupiš zato, da folk vidi ta avto. In ti se moraš čim bolj počasi voziti, zato da folk vidi, da imaš dober avto. Bolje te kurac, kak je mašina. Jaz spod ne vem, kak je mašina. Ona je povlekla ven mašino, jo prodala in dala nekega Clio ta noter. Ja, exactly. Ful manj porabi, ful več niti vidi. Exactly. Ja. In kaj dolgo ga že imaš? A nismo mi do isti cajt kupila avto? Jaz ga imam od marca. Exactly. Isto, kaj? Ja. Ker se mi zdi, da si ti objavil gor na YouTube, gledaj, kak tist cajt. Jaz sem 1. april sem dal vam video. No, jaz sem ga za 1. april dala na Instagram, da ni 1. aprilska šala, res mi bovalo to nekdaj. Pa sem tek, oh, damn, cute. Jaz sem kar postil, da so ljudje, 1. april, ha. Kaj si po horoskopu? Jaz sem 2. novembra rojstna. Jaz sem malo pred tabo 13. oktobra. Jaz sem tehnica. Ah, ok. Se pravi, boš imel malo rojstna. Zelo malo, ja. Čez 10 dni. Ali ko bo ta video gor... Ja, pa še malo. Bom videl, koliko se je. Vse najboljši, Marko! Hvala! Moj bog! Koliko si sploh star? Malo bom 36. Če verjameš. Aha. V številke. Ne. A zdaj sem vprašal, koliko starejši sem. Tako je zgledalo, kot da kaj namiguješ. Ne, ne, ne. Ne, ne namigujem na to. Kot Porsche, meni so še starejši. Ne. Marko! Vedno sem imela folk, ki je imel dobre avte okrog sebe in nikoli nisem bila s tistim folkom, ki mi je pač to zadnja stvar, ko mi je pomembna. Aha, kaj pa je pomembno? Pomembno je srce, pomemben je... Torej, da nima kakšnih težav z njim, po crkno. Ja, to je predvsem, ja. Če ima še ene, ki ima neko aritmijo, ne morem te ujiti v en hrib, je kar malo bedno, ja, to se skrivi. Ja. Ne moram gor dvigniti, da čez streho ne posnamem. Ja, to malo skoro. Kar neki. Ja, ja. To ni zabavno. Kako bi sploh uživali zdaj v tem ovinku, ljudje, pravilno? Mislim, res. Brez gledati skozi streho. Kurba, ti zaupam, lega. In gremo direkt še en krok, kaj radimo? A gremo na pijačo ali kaj? Ja. In sedaj pa še zaključek tega videa. Ali je Z4 res najboljši avto vseh časov? Ne.
Mislim, vse to, kjer je avto je boljši, je itak stvar tega, kaj ti je pri njemu bolj pomembno. Ampak kakorkoli obrneš, obstajajo boljši avti na svetu kot za štiri. Sej se je zabavno voziti v njem, ampak res ne vem, če občutek vetra v laseh nujno premaga občutek, ko v taki mrcini pohodiš gas. Glej, sorry Kaja, je cool to, da ga lahko voziš brez strehe, ampak brez strehe lahko voziš tudi bicikl. Pač, res ni to nek ultimativen dosežek za avto. In to je bilo to za danes. Preden greste, pa še vedno zbiram bedne oglase iz bolhe za nov video, tako da mi jih kar zalepite v komentarje, če še kakšnega najdete. Če vam je ta video še smelite, like, dobrodošli, svali se, subscribite, lepo se imejte veliko. Če vam je boljši Porsche, napišite to v komentarje, če vam je boljši BMW, sustrelite in se čujem v naslednjem videu. Čau, čau! Čau! A ja, pa kliknite na link od World of Warships v opisu. Čau! Ko pogledam to nebo,